Sunt o gaernă și care sunt socialiții? What? It's the final brain cell. Bininu. Nino ni nu ni. Nino ni nu. Nino ni nu ni nu ni. I'm coming. Как то април, смопая снег. Так николи не приде сам. Юху. Чакам корону да приде по мене. Oh, yeah. Če bi rata dobit korono, lahko grem pa na svoj vikend na Hrvaško. Pet pravil, kako zaslužiti prvi milijon evrov. Vstani zjutraj o 5, vsak dan. Telovadba 90 minut, kardio. Hladen tuš, da prideš k sebi. Ata je eden od 30 najbogatejših Slovencev. Meditacija. Uspeh garantiran. To je vprašanje za zmago. Kateri slovenski slavček ima isto ime kot ženski pripomoček? Dobre. Nič ne obljubim, ampak bom veliko igrala mobilni Call of Duty za Pakistan. Te vredo, moraš špirati multiplayer. Nikoli več nam ne platiti s pašteto za Pakistan. Na gumbe, vidiš od tukaj do konca obzorja. Boš pokosil ti to meni, a? Okej. Ej, se čula? Kaj, brudi? Po treh ljudi je samo en privlačen, ne? Privlačna? Jaz ne. Jaz tudi nisem. Po kar je roštiri, menda? Moja je včera tak rekla, da je ferti. Ona je prepričana, da se moje življenje, Bogu, suče samo koli nogometa. Veš, kak me to muče. Pa sedm sezon smo skupla. Gostilne so zadnje. Nič ne boš na teraci pil. Turizem bo pa itak crtno. Šank lahko samo razžagaš, da boš mazal po zimi za derve. Jona, se danes ničeš nič druge. Deram svojega sina, nikoli na svoje. A to že recimo, da že daj bilo tak. Ja. Pa da ona še Jezus. On je bil pri mami, star 30 let, dolge lase. Da, ko je pa kaj naredil, so pa vsi rekli, da je čudež. Ja, točno tako, ja. Ovo zmagale? Juhuhu, dragi. 5 lajkov sem dobila. Za tiste slike, ko smo bili na pohorju. Smo popularni. Juhej, da srečen dan. Jaz ne mislil, da na loto dobila. Da bez veze skačeš. 400 dni leta, epidemija se podaljša še za 30 dni. Naslednjih 14 dni bo ključnih. Ej, kao oni to resno? Pa skr vse pretepem zdaj. Prosim ne, Bruce, nismo mi krivi. Vespasito, vse kar rabim zdaj polepi Vespasito. Pivo fino za kosilo kako ribo, gospo pito za sladico pa potico.